Denis Zgaga na Radio Ena. Žičnica Karmen Strašek, prosim. Ja, dobro dan, Uroš Vipotnik pri telefonu, kličem iz Urada za evropske mesnine. Ste vi odgovorni za postavitev imenu v mesnici? Zdaj lepa. Tako malo sumim, da imate napačno firmo. Ne, lejte, kličemo vse mesnice. Namreč prišel je nov zakon, ki poleg imena mesa, odkot prihaja in cene, mora sedaj biti napisano tudi ime v latinščini. Recimo, se pravi, recimo, latinsko če... ime? Ja. Ko se da to kje dobiti, po kakem mailu? Hitro bova šla skozi... Ker nisem prepričana, da si me jaz tole prav zapisala, vete? Boste. Bom sva rekla, potem bom... pa dama svine... To lepše svine domesticus, ja? Dobro, domača svinja, ne? Tako? Domesticus, malo domesticus. Domta. Ok, perutnina. G-A-L-L-U-S. Petrinček. Tako. Domesticus. Domesticus. Domesticus je piščanče. Vete kaj, dajte mi za vsak slučaj, če bomo mi razširili kako ponudbo, še za konjsko meso. Dobro. Da sva opravlja zavedno. Konjsko. Equus ferus caballus. Ecu. E-Q-Q-Q. A-Q. E-Q-S, dva uja. E-Q-Q. Q, pa pa dva uja. Dva us, uja. Ja. Ferus. Ja. Zdaj pa mava C-A-B-A-L-L-U-S. L-U-S. Zdaj pa mava še, ja. Pač zaradi vedno več Kitajcev, urad za medkulturo in enako zahteva ponudbo tudi na tem področju, namreč mače in pasje meso. Aha, no, te pa še dajmo mačke, pa. S-A-A-M. S-A-A-M. Sam luk heng juk al gourou. Jo. Meni je zložal, ampak... Pa kaj res nimate vi tega spiska, neki je na mailu. Joj. H-E... Kaj skrita kamera? Ne. L-U-H-K. H-E-U-N-G. Heung. H-E-U-N-G, ali kaj? G. G. Ja. Y-U-H-K. Y-U-H-K. Juhk. K na koncu. Ja, K je na koncu, ja. Ali. Ali. A-L-I. Gourou. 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 Ja, sam luk hong juhk al gourou. To je kaj, mačka zdaj? Ja, ne, to je zdaj mačka, je sam luk heng juhk, potem pa imate pasje meso, je pa gourou. Aha, se pravi mačje plus pasje meso. Šefica bo mislila, da se je meni zmešalo. Radio Ena. Še več zabave. www.radioena.si